Sopranistka Vida Matičič je študentka konzervatorija v Amsterdamu. Poje v več vokalnih zasedbah, tudi v svetovnem zboru mladih, s katerim je nastopila na podelitvi Nobelove nagrade za mir. V teh dneh jo v Postojnski jami lahko občudujemo v prireditvi Žive jaslice. Kot pravi sama, se je petju zapisala že v otroštvu. Glasba je bila v bistvu prisotna v moji družini ves čas. Od malih nog sem vedno prepevala z babico ali starimi starši. Vedno je bilo polna hiša petja, vsi doma so bili navdušeni pevci in tako z leti sem tudi postala članica v narodno-zabavnem ansamblu Vilija Marinčka takrat in v bistvu to je bil en tak dogodek, ki mi je prinesel res petje kot eno resno, resen hobi. In takrat sem bila stara sicer 9 let, ampak mi je že ogromno pomenilo to, da lahko prepevam, da lahko glasbo delim med ljudi. In s časoma mi je mami rekla, ja, mislim, da bi bilo fajn, da greš na solo petje, ker vidim, da ti to dost pomeni. Tako da sem se res upisala v glasbeno šolo, takrat v Cerknico, pri 14 letih in začela solo petjem. In od takrat je pot šla samo naprej in ves čas so me vzpodbujali tako doma, kot tudi učitelji, profesori. In ko sem bila v gimnaziji, sem ves čas hodila na solo petje. Potem pa sem se odločila za študij na fakulteti v Kopru, pedagoški fakulteti. In so vsi rekli, pojdi na srednjo glasbeno šolo. Takrat sem šla, se upisala na umetniško gimnazijo v Kopru sporedno. Moja profesorca je bila Nina Komparevo-Lasko. In takrat pa res je šlo samo še navzgor. Spodbude, pojdi, študiraj petje, ti si dobra v tem in jaz sem pač temu sledila, tem besedam in spodbudam in tako nadaljujem sedaj študij v Amsterdamu. Za študij v glavnem nizozemskem mestu se je odločila iz več razlogov. Študij je v angleškem jeziku, to je bil zelo, zelo pomemben podatek zame. Imam gor tudi teto. To je bil zelo drug zelo pomemben dejavnik, ker sem imela občutek, kot da grem domov. Študij tam je tudi zelo priznan. Veliko prijateljev sem spoznala na raznih projektih, ki so tam študirali in so imeli se povedati samo dobro. Takrat sem se odločila, da sem pred dokončno odločitvijo šla tudi tja za en teden, imela več ur s profesori in sem našla profesorco, s katero sem še danes in sem zelo, zelo vesela, ker to je v bistvu najpomembnejši del pri solo petju, da najdeš učitelja, s katerim se ujameš, s katerim imata nekako enako vizijo in ker glas je inštrument zelo individualen, tudi ure so individualne, tako da je to zelo, zelo pomembno. In jaz sem jo našla in sem v bistvu zelo vesela. Študij in življenje v tujini ni poceni. Vida Matičič je bila do diplome štipendistka Ministrstva za kulturo. V nadaljevanju študija na magisterski stopni pa se preživlja podobno kot njeni sovrstniki doma, s priložnostnim delom. V bistvu do diplome, sedaj sem diplomirala, sem bila štipendistka Ministrstva za kulturo. Sedaj sem pa se pa upisala na magisterski študij, mi pa žal ta štipendija nič več ne pripada. Ampak prijavila sem se, ampak v Sloveniji je veliko mladih umetnikov in težko je vsakemu streči. Jaz sem zelo zadovoljna, da sem v teh 4 letih jo imela, seveda, sedaj pa je priložnost pripadla nekomu drugemu. Svojo glasbeno pot je obogatila s priznanji doma in tujini. V spomin ji je ostalo tudi tekmovanje v Italiji. V bistvu mi je bilo najljubše zato, ker sem bila najmlajša finalistka. To mi je bilo zelo pomembno. Drugače pa tudi tekmovanje v Sloveniji, tekmovanje mladih glasbenikov, sem vedno rada tekmovala na tem tekmovanju. Sodeluje v več komornih, zborovskih in opernih sestavih. Zelo mi je ostalo v spominu sodelovanje s Svetovnim zborom mladih. To je tak
zelo meni pri srcu mi je ta projekt. Saj se v zboru zbere 80 ljudi iz celega sveta preko audicij. Najprej vsak pevec opravi svojo državno audicijo, potem pa gre na mednarodno audicijo. In jaz sem v tem projektu imela čas sodelovati 4-krat. Dvakrat po leti in dvakrat po zimi. To pride tako teden dni ali pa celo več. Poletni projekti so celo po mesec dni. In se pevci skupaj združimo, vadimo, naštudiramo repertoar in potem imamo koncertno turnejo. In v bistvu najpomembnejši del tega zbora je, da prinašamo med ljudi mir. In projekt, v katerem spoznaš ljudi, s katerimi stkeš vezi, ki te vežejo potem vsak dan, celo življenje in to je res čudovito. In lansko leto v decembru sem imela tudi to čast, da sem z njimi sodelovala na podelitvi za Nobelovo nagrado za mir v Oslu in smo imeli čas nastopiti tudi pred norveško kraljevo družino, tako da to je bil pa res še poseben dogodek. Vzorniki so pomembni, a okus se z leti spreminja. S tem, ko se izobražuješ, se tudi okus spreminja. Ko sem bila manjša, seveda so mi bili vzorniki, ne vem, ti slavni pevci, recimo Andrea Bocelli mi je bil vedno pri srcu. Sedaj pa na te stvari gledam vedno bolj iz drugačnih oči, tako da velika vzornica seveda je meni in marsikateri sopranistki Marija Callas, tako da njo bi res izpostavila. Drugač pa učiš se res lahko od vsakega pevca marsikaj, tako da rada poslušam, gledam, kako pojejo, igrajo, kaj oni prinesejo, doprinesejo glasbi, ki je pač napisana in ja, to je tudi zelo pomembno, no, da imaš vzornika. Umetniki različno doživljajo raznovrstnost glasbe. Vida Matičič ima rada tako klasično kot romantično glasbo, še posebej pa je pri srcu opera. Opera mi je vedno bila in vedno mi prinese en dodaten čar, zato ker je vpletena tudi igra, ples, scena, kostumi, vse je tak, to je zelo posebna zvrst in sama tudi najraj opero pojem. Sodelovala je tudi v Glukovem opernem spektaklu Orfej in Euridika. To pa je bil projekt na Nizozemskem. V bistvu je potekala celotna operna predstava na, v in pod vodo za palačo, za kraljevo palačo. V palača Sozdajk. Tam je včasih živela mama trenutne kraljice, torej kraljica Julijana je bila takrat z njeno družino in to je bila res zanimiva predstava, saj je vse bilo tako na vodi in tudi mi pevci smo mogli biti oblečeni v neopren, v te potapljaške obleke, smo morali tudi iti v vodo, tako da so bili malo taki ekstremni pogoji, ampak zelo, zelo zanimivo. Imeli smo v letu 2011 in letos v 2012 predstave, vseh skupaj predstave je bilo 70, tako da je bil res zanimiva izkušnja. Tudi dejstvo, da moraš ponoviti eno predstavo tolikokrat in vsakič mora biti res, vsakič je bila posebna in še zmeraj vsakič očarljiva na svoj način. Kaj pa bližnja prihodnost? Moja velika želja je, da bi živela v Sloveniji, ker Slovenija mi pomeni ogromno, tukaj sem rojena, tukaj je moja družina doma, ki mi pomenijo res zelo veliko. Vendar pa v tem času je težko reči, hočem biti tukaj, pa naj bo kar že bo. V bistvu je predvsem odvisno od tega, kje bo delo. Če bo delo tukaj, z veseljem bi živela tukaj, če pa bo delo drugod, pa bo, naj bo to Amsterdam ali pa kjerkoli drugje, pač bo to mogla biti moja pot. Prav posebne občutke pa sopranistki vzbuja nastop v Živih jaslicah v Postojnski jami. Zelo sem vesela, da imam to priložnost.
To je tudi en poseben spektakel, posebne okoliščine so, moram biti v jami, kar je v bistvu tudi ena izkušnja. Toliko krat, kot sem bila zdaj v jami, mislim, da nisem bila in vprašanje, če še kdaj bom. In je vsakič tudi res, vsakič znova mi res kar... Mi je fajn, no, ko grem v jamo in gledam in opazujem in potem, ko stojim tam ali pa sedim in med kapniki in čakam na naslednjo skupino, si vedno mislim, ja, zdaj moram uživati, ker to je res tak prav čaroben trenutek. No. In ne vem, po moje neponovljiv.